na peti strani, tu je so jo realnosti. Ja, začni, počas ber. To je bilo sem, ti to še imaš, ne na peti, lahko kot le naprej začnem. Na vrhu, peta stran celo, pa pol šesto stran preber. Ja. Presojo realnosti in sposobnost obvladovati svoje ravnanje, temu zaključku pa se pridružuje tudi sodišče. Hude motne v presoji realnosti in sposobnosti obvladovati svoje ravnanja se pri zadržani kažejo kot neobjektivnost, oklepajo nekritičnost v svoji blodnjavi konstrukt, ki se veže skoraj izključno na aktualne zdravstvene probleme, oklepajo COVID in cepivo proti COVID-u. O navedenem se lahko se je lahko prepričalo tudi sodišče, saj je med zaslišanjem potrdila, da izvira sinova agresija iz dejstva, da je bil ravno v tistem času cepljen. Posebnostne spremembe pa pravzaprav kažejo tudi vsi drugi, ki so bili cepljeni. Čak, bolj počas ber, bolj razločno. Ja. O navedenem, a lahko od tukaj? Ja. O navedenem se je lahko prepričalo tudi sodišče, saj je med zaslišanjem potrdila, da izvira sinova agresija iz dejstva, da je bilo ravno v tistem času, da je bilo ravno v tistem času cepljen, osebnostne spremembe pa pravzaprav kažejo tudi vsi drugi, ki so bili cepljeni. Tudi sama je izkazala zaskrbljenost zaradi prejete terapije in izpovedala, da mora preveriti, kaj so ji v bolnišnici vstavili v ramo. Sumničava pa je bila tudi do medicinskih sester ob sprejemu, saj naj bi si pomežiknili. Samo malo. Glede na 15. točka, glede na navedeno sodišče zaključuje, da je pri zadržani zaradi duševne motnje hudo motena njena presoja realnosti in sposobnosti obvladovati svoje ravnanje. O ogrožanju in nujnosti zdravljenja. Iz pregledane in na zapisnik povzete medicinske dokumentacije izhaja, da gre pri zadržani za četrti sprejem, pripeljana je bila ob spremstvu policije. Iz medicinske dokumentacije izhaja, da je sin ob sprejemu povedal, da ga je udarila po glavi s steklenico, ga zabodla z vilico, da je preverila, če ima pravo kri, da ji prisluškujejo, grozila je, da bo zabodla vnukinjo, grozila je, da se bo vrgla z balkona. Ob sprejemu je govorila, da je bris na COVID nezakonit, da sta si medicinski sestri med seboj pomežiknili. Na oddelku je bila zaradi agresivnosti ovirana s PVU, posebnimi verovalnimi ukrepi. Sin je med svojim zaslišanjem potrdil dogajanje ob sprejemu, kot izhaja iz pregledana in na zapisnik povzete medicinske dokumentacije. Povedal je, da je mama zapadla v družbo, kjer jo zlorabljajo, jemljajo ji denar, govorijo ji, da smo tisti, ki smo bili cepljeni roboti. Tudi zadržana sama je ob zaslišanju potrdila, da se sin zaradi cepljenja obnaša tako, kot se oklepajo izbruhi. Prav zaradi tega je agresiven do nje, kot bi mu kdo dal komando. Cepljenje je po mnenju zadržane gotovo vplivalo tudi na vedenje drugih oseb, s katerimi prihaja v stik v domačem okolju in ki so bile cepljene. Sin je nadalje izpovedal, da je ta družba vlomila v stanovanje pred dvema dnevoma, ko je bila prisotna tudi policija. Pretepli so njega policiste in so hoteli odvleči mamo iz stanovanja. A si razumel? Ja, vse. Nadalje je izpovedal, da je mama prenehala jemati zdravila,
sem na Facebooku našla to skupino, od takrat pa se je njeno stanje zelo poslabšalo. Sploh nisem na Facebooku. Dobro, dobro, to zdaj ne komentarjev, da je samo tisto, kar piše, zato ker mora odvetnik vedeti. Zadržana je po njegovi izjavi ob dogodku pred sprejemom, oklepaju 2 dneva pred narokom, hotela skočiti z balkona, s steklenico ga je udarila po glavi in ga popraskala. Glede na povzeto procesno gradivo sodišče upoštevajo se izvedene dokaze, posebej na podatek, da je bila zadržana tudi po sprejemu na oddelku ovir na SPVU zaradi agresivnosti, ter dejstvo, da je ob sprejemu posredovala policija, ki jo je poklical sin, ocenjuje, da je v dogodkih pred sprejemom prišlo do heteroagresivnih ravnanj zadržane, čeprav jih zadržana zanika. V zvezi s poškodbo glave sina zaradi steklenice zadržana same poškodbe ni zanikala. Dogodek je opisala na način, da je, če že prišlo do samopoškodbe sina. Sin je dogodek steklenico opisal prepričljivo in natančno, izpoved pa se je ujemala tudi s podatki, ki jih je podal ob sprejemu. Sodišče je izpovedi sina v zvezi z dogodkom sledilo tudi iz razloga, ker je bila zadržana tudi po sprejemu še agresivna, zaradi česar je bila ovirana s PVU. Poleg tega je zadržana izpovedala, da je šlo za fake policiste, ki so posredovali pri njej doma, čeprav tako iz zaslišanja sina Čak sem mal.